zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa in pravi, da lep dan se nam obeta. Naj sonce bo, ne vihta, naj dežuje, naj sneži, lepo je vedno med prijatelji. Pod čarobnim dežnikom sem nam je lepo, pojemo, plišemo in se zabavamo. Pod čarobnim dežnikom čarovnija je, dežnik se vrti, še ti zavrti se. Vitka! Miha! Živjo. Hej. A si ti kaj videl Charlija? Ne, tudi jaz ga čakam. Mi je obljubil, da mi bo pomagal pomiti posodo, ampak ga kar ni in ni. Joj, ta Charlie. Mislim, da si bomo mogli midva nekaj izmisliti za njega, ker meni je obljubil, da bo pomagal pomiti okna, pobrisati prah, posesati, pomesti. Vse je obljubil. In on se vedno izmuzne. Miha, jaz ne morem več tako. Vedno samo midva delava. Res, to ni lepo. Ne. Miha, Tjaša, tukaj sem. Ale, a veš, kako dobro sem se najedel? Jaz se vam opravičujem za zamudo. Jaz vem, da sem bil z vama nekaj zmenjen, da vam nekaj pomagam, sicer sem pozabil kaj, ampak toliko dobrega nalešnikovega čokoladnega namaza in pa toliko dobrih palačink jaz že dolgo v življenju nisem jedel. Veverica Liza mi je v gozdu naredila najboljšo lešnikovo kremasto čokoladno palačinko s tem čokoladnim namazom. In sem rekel, Liza, meni se pul modi, pa je rekla, pa dej počakaj samo še 10 minut, a veš, čist svež namaz čokoladnih lešnikov, pa vme pa še ješ, komu je že imeno, Jure, ki ima bratranca Miha tam, ampak, tudi Ježo je Miha ime. Jure, Jež mi je spekel palačinke, ampak jih je malo zažgal in potem mogel še enkrat nove speč. Sem rekel, dej, meni se mudi, ker sem nekaj vzmenjen z vama, ampak jaz sem jih še malo med potjo pojedel. Tako da, ful so bile dobre. Ti nakladaš, samo nakladaš, da bi pa nama pomagal, si pozabil, ne? Obljubil si nama, da nama boš pomagal pospraviti. Charlie, kdo pa so Jež, Jure, Veverica, Liza in to? Kdo so to? Moji prijatelji. A midva pa nisva tvoja prijatelja? Ja, pa sej, jaz imam veliko prijateljev v gozdu, veš, in se pol vsi tudi hočejo igrati z mano in pol jaz nikoli nimam veliko časa in pol vama ne morem pomagati, ker, a veš, igra je zelo pomembna. Jaz sem res zdaj, toliko sem se fajn najedel, da sem malo utrujen. Pa kaj, prijatelji so te gozdne živali, so vse moji prijatelji, a veš? No, razen komarjev, njih ne maram, mislim, te komarje res njim sem skregan, a veš, oni mene lovijo čez poletje in me hočejo nekaj pogrist pa to, ampak jaz jim pol pobegnem. Tako da dej, jaz imam eno idejo zdaj, Miha, prav. Povej. Dej, Tjaša tako malo mene zdaj sumljivo gleda, jaz sem ziher, da ona ne ve prav dost o teh gozdnih živalih. Tjaša, poznaš ti njegove prijatelje gozdne živali? Ja, nekaj sem jih že spoznala, ampak za tega Ježa pa ne vem, če si ga Ja, Jež Jure, pa pol je še en Miha, pa bratranc, pa ima še sestrično Zofko, pa sestrična ima še snaho Lojsko, ona ima pa fransko prijateljco, pa Dihur je tudi... Ampak veš kaj? Kaj? Sem pa žalostna, ker naju nikoli ne povabiš s sabo v gozd. Miha gre po svoje, ti greš po svoje, jaz pa ne grem, ne? Okej, Miha, daj, jaz imam idejo. Jaz se bom zdaj malo spočil, jaz itak to ful obvladam gozdne živali, vse dobro poznam. Daj, ti Tjaši malo razloži v gozdnih živalih, prosim, okej? Zmenjeno. Pa obljubi mi, da me boš naslednjič peljal. Ja, ti bom pokazal vse gozdne živali, ti bom predstavil, veš, Dihur, Francije pa ful najbolj prijazen Dihur na celem svetu. Nikoli ni prdno še. Nič ne smrdi. Zmenjeno. V redu, ampak tole, poglej, ti že zdaj dam, da boš potem zrihtal.
prah Bom pohiši. zrihtal, ja, tukaj vidim, da se je malo trgalo. Bom Tako. pol zalepo nazaj, da boš lahko prah čistila. Ok, no dej, povej, ima v gozdnih živalih. Veste, gozda si brez gozdnih živali skoraj ne moremo predstavljati. Le kakšni bi bili naši sprehodi skozi gozd, če ne bi slišali petja ptic in brnenja žuželk. Zagotovo veliko manj zanimivi. Kjerkoli v gozdu nekoliko postojimo, naletimo na gozdne živali. Velike, kot so srne, jeleni, medvedi. Verjetno ne bi srečali, saj se človeka izogibajo. Če bomo pogledali gozdno podrast ali tla, pa bomo videli množico drobnih živalic. Koliko pa je teh živali v gozdu? Morda veš, Miha? Raziskave so pokazale, da v srednjeevropskih bukovih gozdovih živi okoli 7.000 različnih živalskih vrst. 7.000. Večina jih je majhnih in jih med vsakodnevnim sprehodom ne vidimo. Nekatere pa je mogoče videti šele pod močno lupo ali mikroskopom. Med gozdnimi živalimi je zagotovo največ žuželk. Tako po številu različnih osebkov, kot po številu različnih vrst. Teh je kar 5200. Po številu različnih vrst sledijo pajki, suhe južine, paščipalci in pršice s 560 različnimi vrstami. Deževniki in gliste, praživali, vretenčarji, polži, stonoge in strige in mokrice. Wow. Slišala sem, pa ne vem kje, ampak da imajo vse živali svojo vlogo v naravi. To je res, ja. Res je, povej, Tjaša. Miha. Res je. Vsaka izmed živalskih vrst ima v gozdu točno določeno vlogo. Nekatere se hranijo z rastlinami, druge z drugimi živalmi in tretje z mrtvimi deli rastlin in živali. Skupaj z rastlinami in glivami skrbijo, da je v gozd v ravnotežju, ki ga lahko podrejo le nepredvideni dogodki, kot so naravne ujme in posegi človeka. Ja, res je. Ampak, Miha, si ti že povedal mogoče kaj tudi o teh živalih, ki jim pravijo ljudje škodljivci? A si ti Tjaši kaj povedal že o tem mogoče? Ravno sem jih hotel Se mi je povedati. zdelo, ker sicer te poslušam, ampak nekaj še druga razmišljam zdaj. Razmišljam namreč, da bi šel še na eno palačinko. Ena je še ostala v kuhinji, ampak pusti jo za potem, za kasneje. Ravno sem mi hotel povedati o škodljivcih. Številne živali je človek poimenoval škodljivci. Vendar pa naj vam vsem razjasnim, da škodljivcev v naravi ni, saj ima vsaka točno določeno vlogo. Med rastlinami, živalmi in glivami obstaja ravnotežje, ki omogoča preživetje vsem. Nobena vrsta se ne namnoži toliko, da bi škodovala drugi do te mere, da bi ta skoraj izginila. Človek je poimenoval nekatere živali škodljivci, ampak jaz mislim, da je največji škodljivec v gozdu človek. Ja. Ljudje. A Bravo. veš, zadnjič, ko sem šel tam mimo unga grebena, ne veš, koliko smeti je bilo spet tam. Polne vreče smeti, ljudje ne smeti v gozd. Lepo tam reciklirati. Ja, Res je. pa kozo smeti. To ni lepo, to ni Ampak lepo. dej, a ti mogoče veš, zakaj pač je bila ta definicija škodljivec? Po človeškem poimenovanju postane neka vrsta škodljivec takrat, ko uničuje nekaj, kar človek želi imeti ali vzgojiti. V primeru gozda je to največkrat les. Do prenamnožitve neke vrste pride takrat, kadar človek neprimerno poseže v gozd. Zelo opazen primer so smrekovi lubadarji. Ti živijo povsod, kjer je doma smreka. Smreke, ki rastejo v njim ustreznem okolju,
So zdrave in se uspešno branijo napadov lubadarjev, ki se zaradi tega ne morejo toliko namnožiti, da bi lahko smrekam škodovali. V Sloveniji pa smo v preteklosti sadili smreko tudi tam, kjer je ni doma. V teh predelih se smreka ne more optimalno razvijati in braniti pred lubadarji. Zato imamo vsakih nekaj let, še posebej po naravnih ujmah, velike napade lubadarjev, ki v enem ali 2 letih uničijo tudi po več hektarov smrekovega gozda. To so tisti mečkeni, ne? Ki jih ne moremo videti, ne? Tako je, Tjaša, tako je. Zakaj rečejo, da moramo v gozdu biti tiho, Miha? V gozdu je veliko tudi drugih živali, ki jih lahko srečamo, in srečali jih bomo le, če bomo v gozdu hodili z odprtimi očmi in zaprtimi usti. Ja, bolj kot bomo tihi, večja je verjetnost, da bomo srečali srno, jelena in druge večje gozdne živali. No, naj vam končno naštejem nekaj gozdnih živali. Kot divjad se štejejo srna, navadni jelen in damjak, muflon, gams, kozorog, divji prašič, lisica, jazbec, kuna zlatica in kuna belica, rakunasti pes, pižmovka, nutrija, alpski svizec, poljski zajec, navadni polh, fazan, poljska jerebica, raca mlakarica, sraka, šoja in siva vrana. Wow. Ja, vidiš, koliko prijateljev imam jaz. Fazan Pepe, on je pa res največji car. Ampak daj nam še kaj povej pa o zverih, ki jih najdemo v gozdu. Ja, tako je, Charlie. V gozdu pa imamo tudi zveri. Zveri so divje živali, ki se večinoma plenilci. Prehranjujejo se predvsem z mesom, nekatere vrste pa so vsejede. Izjeme so lahko pretežno rastlinojedi. Med velike vrste zveri, ki živijo pri nas, štejemo medveda, volka in risa, ki so pa pri nas zaščiteni in je njihov lov prepovedan ali pa se opravlja samo v primeru izjemnih okoliščin. Druge zveri, ki jih najpogosteje najdemo pri nas, pa so lisica, šakal, divja mačka, vidra, kune, podlasica, jazbec in nekatere druge. Zelo lepo si to povedal, Miha. Res bravo. A vidiš, koliko živali? Veliko živali v gozdu, kaj ne? Ampak mislim, da tudi ježek je, ne? Ja, ježek. Pa veverica. Tako. Veverica, ki dela čokoladni ježek. Ja, Liza, res hvala za palačinke, najboljši si naredila pa tale nama. Meni se zdi, sem jaz kaj umazan? Malenkost pa res. Ker se mi zdi, da imam neki tukaj... Takle si, veš, takle krog imaš, zato bi bilo najbolje, da se greš zdaj umit. Pa Potem bi se šli pa igrat, ha? Poglej, zakaj mi pa niste vedno nič povedali, otroci, zdaj ste pa videli, kako je Charlie umazan. Zdaj ne pa kar nerodno malo. Zakazen, ker si zamudil na čas, ko smo bili zmenjeni. Hitro se pojdi umit okoli ust, pospravi še posodo v kuhinji, potem pa pridi in se gremo igrat. Sam se ne grem v kuhinjo umit, ampak na WC, ajde. Zdaj se gremo pa igrati igro Miha, koliko je ura. To se pa igra tako, da nam bo Miha povedal, naprimer, ura je 5 mišjih korakov in se moramo mi tako po mišje 5 korakov prestaviti naprej. Ali pa 2 slonja koraka, ali pa 3 žabje poskoke, nazaj ali pa naprej ali pa v stran. In tisti, ki prvi pride na cilj in se dotakne Mihata, zmaga. Če pa Miha nazaj pogleda in da se mi migamo, tistega, ko vidi, da se giba, da miga, mora iti nazaj na start. Se pravi, ko pogleda nazaj, moramo kameneti in biti kot kipi. A gremo? Ja, mi smo pripravljeni. A ste pripravljeni, ne? Ja. Zdaj, Petka. Bum, Petka. Da, bum. Ja, to sem jaz dve prijateljici pričaral tukaj, a ne? Daj te vprašati. Ura je en slonji korak naprej. Gremo še. Miha, koliko je ura? Ura je en žabji poskok nazaj.
Miha, koliko je pa zdaj ura? Ura je 5 mišjih korakcev naprej. 3. 2, 3, 4, 5. 5. Miha, koliko je ura? Ura je en žabji poskok v levo. V levo. Levo. Miha, koliko je ura? Ura je 3 žirafje korake naprej. A žirafe delajo velike korake? ali tri? 2. Ha? Aj spet, Charlie. Petka. Miha, koliko je ura? Ura je 5 žabjih poskokov naprej. 3, 4, 5. A sem zmagal? Ne, vsi smo zmagali. Še Lori te je. Kako si ti prva? Pa Zale na druga. Čakaj, meni je kamera povedala, da je Charlie zmagal. Iz ozadja je preletel naprej. A ste videli, da je tudi Lori 5 pa dala Miha tu? Super, Super, ena... tudi vi ste doma to igrajte, otroci. A ne, je super igra. Vi pa vsi se še meni petka. Bravo, Petka. Lori, Ja. 5. Bravo. Ja. Ok, dio. Danes bomo spoznali gozdne živali. Forest animals. This is deer. Deer je jelen. This is roe deer. To je srna. This is bear. To je medved. This is wolf. To je volk. This is fox. To je lisica. This is hedgehog. To je ježek. This is squirrel. To je veverica. Pa ponovimo še enkrat. This is deer. Deer je jelen. This is roe deer. To je srna. This is bear. To je medved. This is wolf. To je volk. This is fox. To je lisica. This is hedgehog. To je ježek. This is squirrel. To je veverica. Glej, karamba, jaz vas poznam, ampak jaz sem tu, vi ste pa tam. Rad bi počival, pa danes ne bom, čas je za taka dom. DJ Speedy in Cactus Top Ocean. Danes se nam bo s pesmijo Pazi kuža, tam je luža predstavila 5-letna Zoja Hadle, ki je že posnela svoj prvi CD z naslovom Mi smo Asice. Zanjo je vse te pesmi in že 5 videospotov posnel Speedy. Speedyja boste kmalu spoznali, saj ga bomo prek Skypa, ki se imenuje Cactus Skype, poklicali direktno v Mehiko. In Speedy po celem svetu išče talente, tudi v Sloveniji. In zagotovo nam bo še kakšnega v naslednji oddaji tudi predstavil. Danes pa Zoja za vas. Pazi kuža, tam je luža, in nehaj kopati ta tvoj rov.
mamico in očkom je sklenjen sporazum, da je pri hiši kuža, z njim pa pravi bum. Non-stop za njim pospravljam, živce mi frcljam, vse grize in polula, čeprav me rad imam. Ga vsako jutro peljem ven, a dež in blato sta problem, ker mami tepih posvinjam, zato pa vedno kregam ga. Pazi, kuža, tam je luža in nehaj kopat ta tvoj rov. Pazi, kuža, tam je luža, ne upam si domov. Wow, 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 wow. Mamica in očka vse prenašata, sestrica uživa, ker rad se z njo igram. Jaz pa pasja mati, ni mi lahko. Vse točke sporazuma težko izpolnit bolj. K sreči v šoli sem okej in še imam en kup idej, kako ga prevzgojila bom. Počakaj, stoj in glej. Pazi, kuža, tam je luža in nehaj kopat ta tvoj rov. Pazi, kuža, tam je luža, ne upam si domov. Wow, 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 wow. Pazi, kuža, tam je luža in nehaj kopat ta tvoj rov. Pazi, kuža, tam je luža, ne upam si domov. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Zdaj pa dovolj, pridi, greva domov. Wow, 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 wow. Oto, ki zelo rad poje in igra na harmoniko, je pa za nas posnel posnetek in nam ga poslal v našo pošto, pa mu prisluhnimo. V moji klini je tako, kot mora biti, pa čeprav sem včasih malo preveč nenih. Taja rada riše in ustvarja, rada pa tudi zaigra na svojo violino. Okay. Piti Tomas. Za pitico primi, ja? O, pa greva. Aj, aj.
Kaj še, Marko? Otroci, če pa tudi vi znate kaj posebnega, če znate sestavljati, če znate peti, plesati, igrati, se voziti s kolesom po zadnjem kolesu, karkoli, če znate, pošljite nam na našo Facebook stran in na našo spletno stran ali na mail, ki bo spisan tule spodaj. Danes bomo izdelali prisrčnega psička, kužka. To je Piki. Tega sem naredila iz belega papirja, na katerega sem mu narisala pike, zato ima tudi ime Piki. Drugače pa potrebujemo, lahko je barvni papir ali beli, tako kot tukaj. Če imate barvnega, lahko dodate za uhlje, ušesa. Drugače pa seveda, tako kot sem pobarvala telo, bi lahko tudi ušesa pobarvali in prilepili. Čisto preprosto je za izdelavo, se pravi, moj kuža bo sedaj sive barve. Za ušesa bom uporabila rjavo barvo, za smrčka roza, za kosti bom vzela sivo barvo, temnejšo, in pa za oči belo. Potrebujemo še škarje, barvico oziroma črno barvico ali svinčnik ter lepilo. Najprej prepognemo, to je pravokotnik, mi pa potrebujemo kvadrat. In prepognemo, vzamemo en konec in ga preveznemo čez do roba, takole s prsti. Potegnemo, da naredimo lep rob, in ta del je odvečni, ampak ga bomo uporabili potem za našo glavo. In sedaj ta del tudi strižemo. Obrnemo takole. Sedaj pa bomo narisali tega kužka. Sicer vzela bom svinčnik. Tukaj, kjer je daljši del, bom izstrigla rep. Repek, takole ga narišemo, to bo repek. Potem potrebujemo pa še take nogice, zato bomo takole dol narisali. Nogice bodo tako približno tako široke, še tukaj narišemo do konca in dol, tako, in še tukaj gor bomo odrezali ta trikotnik. Sedaj pa veselo na delo izstrižemo to, kar smo narisali. Potrebujemo še glavo, ko pa vzamemo ta del, prepognemo takole in takole kot neko tako jajce. Narišemo glavo in tudi tukaj strižemo. Na našo glavico pa potrebujemo zdaj še smrčka in oči. Narišemo oči, da bosta dve enaki, si pomagamo tako, da enostavno prepognemo bel papir, narišemo oči in skupaj strižemo. Seveda pazimo, da dobro preprijemamo, da oba skupaj držimo. Strižemo. Obrnemo in tukaj bom jaz sedaj še narisala oči. Tako, potrebujemo še smrčka. Psiček bo imel smrček v obliki srčka. Smrčka, srčka, evo ga. Tako, smrčka prilepimo. Tako, narišemo še usta, lahko z barvico, s flomastrom. Nalepimo še oči. Naš kuža pa potrebuje še uhlje. In da bomo dobili dva enaka uhlja,
pognemo in 2 enaka uhlja tudi strižemo. Sedaj tole našo glavo prilepimo na telo. Odpremo. Bomo z obeh strani prilepili. Tako. Zalepimo in še repka. Takole prepognemo navzgor in še na drugo stran. Tako. Pa razpremo. Tako naš pik je končan, samo še tukaj spodaj zapognemo nogice, obrnemo na drugo stran, storimo še na drugi strani enako, zato da bo naš pik lahko stal. Čisto enostavno. Sedaj pa poskusite tudi vi in nam fotografijo našega pike oziroma vašega pošljite na naš Facebook profil pod čarobnim dežnikom. Danes, kot vidite, pa je z mano tudi Tjaša. Super, da se še jaz naučim en trik. Tako, v bistvu, tako. Ti boš danes moja pomočnica, prav? Jaz zdaj, vsak čarovnik, ki dobro čara, ima tudi svojo pomočnico. Ampak jaz ne želim, da se ti ta trik naučiš. Danes mi je Miha toliko velik, celo goro posode naložil za oprat. Ampak, a veš, jaz to nimam časa prati posodo. Jaz bi se šel v gost igrati z mojimi prijatelji in bi naredila midva tako. Eno igrico se greva. Zdaj, če to igro jaz zmagam, mi ni treba posode pomiti, jo boš pa mila ti. Če izgubiš, pomiješ posodo. Če pa jaz izgubim, da ti tale trik uspeš razbrati, kako je to narejen, pa jaz pomivam posodo. Okej, zmijeno, ja. Poglej, bom najprej otrokom pokazal. Tako, tukaj, kot vidite, imam 4 karte. 5. 4 črne, pa eno rdečo. V redu. Ja, 5 kart. Se pravi, imam 1, 2, 3, 4, 5. Tale je pa na sredini je pa rdeča karta. Takole. Ti tudi vidiš. Vidim. Bom tako obrnil. Se pravi, na sredini je rdeča karta, ki je karta je as. Srčev as. In jaz ti zdaj dam tale papirček. Tale papirček ima tukaj malo lepila. Daj si ti še enkrat karte zapomniti. Ok? Ja. Otroci, vi tudi si karte zapomnite. Ok? Tjaša mora zdaj ugotoviti, kje se skriva, katera karta je srčev as. Kje je ta karta? Označi jo, prosim, s tem, ko sem ti dal v roko. Tako? Ok, pa daj malo bolj više gor. Da se vidi. Da se vidi. Dobro, tako. Takole. Super. Evo, Tjaša je označila, da je tukaj tale srčev as. Zdaj, če ona nima prav, pomiva posodo. Prav? Dobro. Jaz vem, da ima Tjaša ful Charlieja rada, ki je Charlie Pecka. Ste videli, kam je označila? A si videla ti tudi? Ti lom si me nahecal. A boš probala še enkrat? Poglej, ti pokažem karte, Takole. No, zdaj pa ti to označi enkrat. Tako, kam boš označila? Čakaj. Ja? Dej kar hitro, nič štetno, ker bom jaz itak pol to malo prečaral pa tako naredil. Charlie, zakaj zdaj si me takole? No, kar označi. Ja, ne znam. Takole. Takole, no, pa naj bo tukaj. Evo, otroci, ste videli, kam je označila spet na petko, ki je Charlie Petka, a vidiš? Charlie! Ja, v bistvu, Tjaša, jaz grem zdaj v gost igrat, ti pa pomivaš posodo. Ja, ker drugače me bo Miha krego ful. Ampak daj meni razloži pa otrokom, kako si to naredil, kako si to začaral. A vam razložim? No, pa bom. No, poglej, tako karto položimo, pa damo, karto položimo, pa damo gor selotejp. Ja. Pa potem drugo karto še gor položimo črno. In potem rabimo še en selotejp oziroma lepilni trak, ki jo te učiteljice potem v šoli vedno popravljajo, da moram lepo slovensko govoriti. Ja, lepilni trak. Pa še tako.
zdaj ta mora biti na sredini, a ne, rdeča. Na rdečo limamo še eno črno, takole, in na črno še eno črno karto. Lahko so zdaj karte tudi, ne vem, lahko je na mesto rdeče na sredini tudi črna, a ne? Aha. Tako da je ena drugačna. Tako, 5 kart moramo imeti, a ne? Dovolj imaš. Dovolj. In zdaj, poglejte, kje je fora. Fora je tako, a ne? A vidiš, to je prva karta, Ja. to je druga karta, tukaj je tretja karta, četrta karta in peta, a ne? Ampak, ko pa tako obrnemo, se pa zdi, a ne, da je tale sredinska karta glih tukaj na naši zadnji karti, v tem primeru je to 4, a ne? In vsak nalima sem, a vidiš? Vsak potem sem nalima. Ja. Kje je tale trakec? Takole, zdaj, jaz sem si izbral takšen trakec, zdaj, če tega trakca ni, a ne? Lahko uporabite tudi lepilni trak, recimo, pa potem lepilni trak nalimaš. Dobro. Ali pa kakšen drugi trak. Zdaj pa še neki otroci, če nimate doma kart, se da tudi iz papirja izstrižiti ven, a ne? Ali pa Ja, iz jih časopisnega naredimo. papirja, pa tukaj v sredini napišemo z roko eno številko ali pa kakšnega smajlija narišemo, se pravi, ni potrebno imeti kart, je pa super trik, če imaš karte. Ja, super. Tako da to je to, zdaj se mi pa res ful mudi, lepo se Čakaj, ampak vidite. zdaj še zmer ne vem, kje je zdaj ta karta. Ja, tukaj na sredini, a vidiš, ta je ta prava, a ne? Prva, druga, tretja, ta je sredinska, a vidiš? Ne? Tako, ta je ta prava. Dobro. In če damo takole, potem ta sredinska, se pravi, moraš dati karto Dobro. tukaj, a ne? Tako je pravilno. Super. Uživaj, lepo se imej, jaz pa zdaj grem. Nič, pomij posodo, a ne? Pa z glanci, pa lepo pobriš, da bo čista. Naslednjič bom pa jaz en trik pripravila, pa boš ti pomival posodo. Ok, čau! Čau. Tjaša, Ja? danes imamo pa tukaj nekaj zelo posebenega, kar nam je pa pripravil naš Miha. Jo, Miha, Ja. spet naj zaposlil. Spet naj zaposlil in sicer je rekel, lej, Charlie pa Tjaša, imata 60 sekund časa, da sestavita sestavljanko. Se pravi, izziv minute. Izziv minute, ja, ker on, a veš, Miha ve, da jaz ful rad sestavljanke tudi sestavljam, a ne, in sem zelo uspešen, ampak to pa ne poznam. To so pa neki papirčki. To pa mislim, da nam je on izstrigal iz reklame. Tako da nam je malo za ribo, Ja. ker je to ful teže, ker pa vnaprava sestavljanka. Ja, zato ker je lahko na dveh straneh, ne? Jaz sem pogled, ker si Miha točen dober zapomnil, kam ima Charlie najrajš. Ja, pa zame Poslo. tudi, lej. Ja. Mislim, da je to kuhinja. Mislim, da je je. to spalnica, ki je posla, tukaj vidim posteljo. Se pravi, imava minuto časa, da sestaviva to sestavljanko. Tako, jaz spalnico, ti pa kuhinjo. No, a začneva? Pa dejva, a smo No, pa pripravljeni? dajva. 3, 4, zdaj. Ajo, kako pa to gre. Tale Miha pa res nama deva takšne zelo težke naloge. To je pa kar res težka. To gre skupaj, dobro, se pravi, minuto časa v njej. Ej, Charlie, Ta je pa res težka. Pa takole. Mogoče, Ne, dobro. to ni prav. Pa iz nekega kataloga on ben Ja, to je reklamni katalog. Vprašanje zdaj, kako je to pravilno, ja? Pa takole. Super. Bo. Ne, ni to. To takole tudi? prav. Ne. Mislim, da bo tako. Tukaj imajo celo vključene stroje. Super, a vidiš, jaz sem poslal svojo. Kaj si že sestavil? Jaz sem zdaj pa imam tukaj še ful nekih drugih delov, pa ne vem, kako Charlie. to gre. Tudi jaz ne vem, dajle. A veš, prvnih sestavljal to to bo šlo lahko, vse? ne, ker sem... Ja, je lažje, ne? Ma, jaz to pojma nimam. Daj, potrudi se. Konec. Ha, 60 sekund je pa res tako hitro nisva gre. dokončala, poglej ti to. Jaz sem svojo posteljo Ja, sestavljal, postelja, kako je samo lepa. še nekaj ti manjka, glej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 delov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jaz pa 1, 2, 3, 4 pa si me spet premagala. Ampak nič hudega, jaz Ja, sem vesel. 4. Ja. Ja, ampak jaz bi pa to, čakaj, da dokončam, poglej. No, probi dokončati. Tudi če ne narediš v 60 sekundah, se potrudiš in To je narediš. zelo... Evo, O, moje je končana, vidiš? Imam kar 3 kuhinje skoraj da. a res? Poglej. Až kaj spekla? Bom. Super.
Evo. Ker veš, kaj mi je Miha rekel, da tisti, kdo zmaga, naredi palačinke. Dober, danes večer imamo palačinke za večerje. Party, tako, Sedaj pa še vi, izstrižite iz reklame. Ja, iz kakšnega reklamnega papirja. Ja, no dajva, ja. Ker se mi zdi, me je Miha tukaj nekaj To naštilo, pa še sicer. škarje rabiva. Škarje in potem nastrižeš. A ne? Poljubno nastrižeš, zdaj se mi zdi, Ja. da Miha je tako Manjši nastrigel. otroci Čuf. večje kose in pa manj teh, večji otroci pa več koščkov in manjše, ne? Koliko jih imamo mi dva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 koščkov za otroke, ki ste stari več kot 7. A ne? Vi že Ja, greste v tako. šolo, vi morate to znati, Charlie še ne zna. Tam mehni otroki pa se Pa mi tam zdi, na da 6, 1, 9, 2, 3, 4, prav? 5, 6 do 9. Do 9. Super. Ok, drugič pa kaj drugega. Čau. Mojca Pokrajculja. Mojca Pokrajculja je pometala hišo in našla med smetmi krajcar. Zanj si je kupila piskrček. Zvečer je zlezla van, legla in zaspala. Zunaj pa je bil hud mraz in padala je slana. Mojco Pokrajculjo je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. Kdo je zunaj? Je vprašala. Ja, sem lisica. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, spusti me k sebi. Zunaj brije burja in pritiska mraz. Zmrznem, če me ne vzameš pod streho, je javkala. Mojca Pokrajculja pa se ni dala kar tako pregovoriti in je vprašala. Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne. Šivilja sem, je odgovorila lisica. Mojca Pokrajculja je spustila lisico v piskrček. Legli sta in takoj zaspali. Še preden sta se v spanju prvič obrnili, je že spet trkalo na vrata. Ko je Mojca vprašala, kdo spet trka, je zajavkalo. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, zunaj je burja, slana pada in jaz zmrzujem, volk sem in izučen mesar. Ker nekaj znaš, le pridi k nama, je odgovorila Mojca Pokrajculja, odprla vrata in spustila volka v piskrček. Iz spanja jih je spet zbudilo javkanje. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, odpri mi. Burja brije, slana pada in jaz medved zmrznem, če me ne spustiš k sebi. Kaj pa znaš? Je vprašala Mojca. Čevljar sem, je odgovoril medved in Mojca mu je odprla vrata na stežaj. Danes pa res ne bo vso noč miru, se je hudovala Mojca, ko je znova začula trkanje in tanjanje. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, pusti me k sebi, zmrzujem. Kdo pa si in kaj znaš, ga je vprašala. Jaz sem zajček, šivati znam kot krojač, se je glasil odgovor. Nato je tudi zajček dobil svoj kotiček pod piskrčkom. Mojca Pokrajculja je bila že huda, ko je zopet nekdo trkal in stokal. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, spusti me noter, ne prenesem več burje in slane. Bil je srnjak. Mojca je tudi njega vzela pod streho, ko je izvedela, da je izučen drvar. Nato so vsi sladko zaspali. Zjutraj je Mojca odposlala vse goste na delo. Volk je poskrbel za dobro večerjo. Prinesel je več panjev čebel, jih zaklal in vse lepo otrebil, med pa očistil in spravil v lonec. Skuhali so si večerjo in legli počivat. Po noči je lisica zastokala. Joj, mene pa boli trebuh. Mojca je rekla, pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilic. Lisica je vstala in odšla v kuhinjo. Komaj so vsi zadremali, je lisica zopet stokala in tako dolgo javkala, da je Mojca spet rekla, naj gre v kuhinjo in si skuha čaj iz kamilic. Lisica je šla tako 3-krat v kuhinjo, ampak ni kuhala čaja in tudi nič je ni ščipalo po trebuhu. Vedela je namreč, kam je Mojca spravila med in ga je polizala do kraja. Nato je sladko zaspala. Zjutraj je Mojca Pokrajculja odredila vsem delo, lisici pa je rekla: Šivilčka, ker si bila sinoči bolna in nisi mogla spati, pa sedaj malo dlje poleži, da se spočiješ. V kuhinji je kmalu zatem nastal velik hrup in prepir.
ti si med polizal, jaz ne, pač pa ti in tako naprej so se obtoževali. Naposled je Mojca rekla: tat je bil domačin, nihče drug ni vedel za med in tudi nihče ni mogel v piskrček, saj so bila vrata zaklenjena. Da bi se gostje oprali sramote, je svetoval volk: lezimo vsi na hrbet, odprimo usta in se sončimo. Kdor je pojedel med, temu prileze nazaj in kapal mu bo iz ust. Vsi so legli pred piskrček na travo in takoj zaspali. Lisica je imela slabo vest, zato je bedela. Res, med je prilezel iz želodca in kapal na tla. Hitro se je obrisala in namazala z medom poleg sebe spečega zajčka okoli ust. No to je tudi ona brez skrbi zaspala. Zbudil jo je hrušč. Zaspanci so se bili namreč medtem zbudili ter opazili, da se zajčku cedi med iz gobca. Začeli so ga neusmiljeno poditi. Zajček je bežal in si polomil prednje noge. Šele potem se mu je posrečilo pobegniti. Zajček je bežal in si polomil prednje noge. Šele potem mu je posrečilo pobegniti. Vsi so tekli za njim in Mojca je ostala sama s piskrčkom. Zajčku pa niso več zrasle prednje noge in zato ima še danes prednji nog krajšega od zadnjega. Zgodaj zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa in pravi,